They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Začetek šolskega leta in tradicionalni sled v sadovnjak za puščin. Najhitrejši, tukaj. S tem časom? Mislim, da ne. Dijaki, mislim, da vas ne rabimo pominjati, da se morate lepo obnašati, ko enkrat vstopimo v sadovnjak. Oh, kako razburljivo. Ja, res razburljivo. Danes si boste lahko ogledali letopise dijakov iz generacij, ki so šolo obiskovale leta nazaj. Slišala sem za to. Na vsakem drevesu je letopis enega izmed razredov. No prav. To je pravzaprav kar cool. Dijaki so jutro preživeli ob branju zanimivih zgodb bivših dijakov šole. Zgodbe zdajšnjih kraljev in kraljic, junakov in zlobnežev, ki so tu obiskovali šolo. Kot je oni zdaj. Le da si tega niso sami izbrali. Fantje, ne te cite. In letopis ni žogopis. Tudi otroci iz Wonderlanda so bili navdušeni nad starodavnimi zgodbami iz letopisov. Dijaki, pozor! Upam, da je bil vaš izlet napolnjen zgodbami. Zelo zabavno. Dijaki, ob koncu šolskega leta boste v ta sadovnjak posadili seme in zraslo bo novo drevo, polno novih zgodb. Da predstavi vaše zgodbe in dogodivščine. Kdo bi bil rad urednik vašega posebnega letopisa? Mitve bi bile. Tako sta Apple in Raven odšli na lov za najboljšimi dogodki. In malo slabšimi, da bi zbrali zgodbe, ki bi jih delili z naslednjimi generacijami.